Pozdravljeni. Veseli nas, da ste tukaj. Sistem nadzora nad družbo nikoli ni bil tako skrit, kot si morda mislimo. Elita je svoje cilje pogosto izražala povsem odkrito, tako glede izobraževanja kot dela in širše družbe. Njihove lastne besede jasno kažejo: namen mnogih institucij ni osvoboditev posameznika, ampak vzdrževanje poslušnosti. Po drugi strani so neodvisni misleci, satiriki in komiki, na primer legendarni George Carlin, s humorjem in ostrino razgaljali te sisteme. Če pogledamo izjave elit in besede kritikov, vidimo oster kontrast med tistimi, ki želijo ljudi zasužniti, in tistimi, ki upajo razkriti resnico. John D. Rockefeller, eden najbogatejših industrialcev 20. stoletja, je svojo ustanovo General Education Board močno vplival na oblikovanje modernega šolskega sistema. Njegovi nameni so bili zelo jasni. V že omenjenem zapisu je Rockefellerjev odbor iskreno priznal: v naših sanjah se ljudje z največjo pokorščino prepustijo našim rokam, da jih oblikujemo. Ne bomo poskušali narediti iz teh ljudi ali iz njihovih otrok filozofov, učenjakov ali znanstvenikov. Naša naloga je zelo preprosta. Organizirali bomo otroke in jih naučili, da popolno ponavljajo stvari, ki jih njihovi očetje in matere počnejo na nepopoln način. Kaj nam to pove? Da je pravi namen množičnega šolstva ustvarjanje upogljivih delavcev, ne samostojnih mislecev. Otroci naj bi bili oblikovani v učinkovite vijake industrije, oropani filozofske širine, globine in kritične misli. Cilj ni bil razsvetljenje posameznika, cilj je bil nadzor. Rockefellerjeve besede razbijajo iluzijo, da javno šolstvo služi ljudem. Nikoli ni bilo zgrajeno za svobodo množic, ampak za interese elit, da bi generacije znova in znova ostale pokorne in pripravljene igrati vnaprej določene vloge v družbi. Desetletja pozneje je resnico, ki so jo elitni planerji izrazili odkrito, zadel v polno George Carlin, komik in družbeni kritik, znan po svojem neizprosnem resnicoljubnem humorju. V enem svojih najbolj znanih nastopov je Carlin dejal naravnost: pozabite na politike. Politiki so tam samo zato, da vam dajo občutek, da imate izbiro. Pa je nimate. Nimate nobene izbire. Imate lastnike. Oni vas imajo v lasti. Oni imajo vse. Imajo vsa pomembna zemljišča. Imajo in nadzorujejo korporacije. Že dolgo so kupili in plačali senat, kongres, državne zbornice, mestne hiše. Sodnike imajo v svojih žepih. In imajo vse velike medijske hiše. Zato nadzorujejo skoraj vse novice in informacije, ki jih lahko slišite. Čeprav je Carlin to izrekel v obliki šale, gre za smrtonosno resno resnico. Njegov nastop razkrije jedro problema. Svoboda izbire v tem sistemu je v veliki meri iluzija. Resnična moč ni v rokah izvoljenih politikov. Ti so, kot je dejal Carlin, le igralci v predstavi, ki jo pišejo pravi lastniki družbe. Ti lastniki, najbogatejši, najvplivnejši, imajo v lasti ključne resurse družbe in nadzorujejo večino informacij, ki jih ljudje sploh dobijo. S takim humorjem je Carlin prebadal mehurček iluzij. Družbo, ki sama sebi pripoveduje, da je svobodna, je soočil z njeno realnostjo. Ljudje so ujeti v dolgove, distrakcije in prevare, medtem ko peščica na vrhu vleče niti. Smeh ima moč, odpre vrata resnice, ker zaobide naše obrambne mehanizme. A tudi Carlin je opozoril: ljudje se radi nasmejajo neprijetni resnici, vendar redko kaj ukrenejo. Kritika pogosto ostane zgolj zabava, namesto da bi prerasla v družbeno spremembo. Če povežemo Rockefellerjeve izjave in Carlinove besede, dobimo jasno sliko bojišča percepcije. Na eni strani imamo elito, ki se odkrito ponaša, da lahko ljudi oblikuje v pokorne delavce. Na drugi strani imamo kritika, ki nas cinično opozarja,
da svobodna izbira ne obstaja, ker imate lastnike, ki vas imajo v žepu. Med tema dvema glasovoma poteka bitka za zavest ljudi. Bomo kot družba še naprej ubogljivo s popolno pokorščino sledili začrtani poti, ali pa bomo prepoznali iluzijo in si povrnili svojo svobodo? Rockefellerjevi zapisi razkrivajo hladno in načrtno zasnovo družbenega nadzora. Carlinov humor pa razkriva njeno absurdnost in perverznost. Skupaj nas opominjata, da svoboda ni samoumevna. Nikoli nam ni bila podarjena, vedno si jo je treba izboriti in braniti. Prebuditi se pomeni dojeti to dvojnost. Na eni strani sistem zasnovan za poslušnost in na drugi strani glasovi, ki razgaljajo njegovo hinavščino. Zdaj je na nas, da to razumevanje prenesemo v dejanja in vzamemo svojo svobodo nazaj.